Tako, sedaj nadaljujemo s šivanjem našega polžka. Tukaj sem že sešila spodnji del. Kot sem povedala, tale del ukrojimo tako, da enostavno sešitega polžka, tale zgornji del, položimo na blago in skrojimo enkrat. To se pravi, najprej si bomo obrisali. Če bomo našli svinčnik, jaz vam bom pokazala, kar se daj škarje. Takole. In potem enostavno izrežemo. Takole. In seveda sem potem sešila še hiško. Najprej jo bom sedaj napolnila z nepredeno volno, prav tako spodnji del polžka. Potem vam pa še pokažem, s kakšnim šivom sem šivala. Pri polnjenju smo previdni, da ne raztrgamo kakšnega šiva. Poskusimo napolniti vse kotičke. Tole. Zadnji del. In sedaj še. Glavica. Sedaj ga bom tudi tukaj sešila. In potem do konca napolnila. Tako, si pripravimo sukanec. Naredimo vozliček, da nam nitka ne pobegne. Pričnemo s šivanjem. Delamo oziroma šivamo šiv, ki ga velikokrat uporabljamo za oprobljanje. To je moj resnično najljubši šiv. Je zelo enostaven. Naredimo krog. Tako. In potem potegnemo, da se nam ta krog zapre. Nadaljujemo do konca. Nisem izbrala najboljše šivanke, kajti ima to pokonico. Malo se je treba potruditi, pa gre. Tako.
Sedaj lahko napolnim še zadnji del. Pomagamo si lahko s prstom. Tako. Vidim, da ima tule malo premalo polnila, zato ga bom še dodala. Sedaj bom zaključila, potem ga bomo pa še malo tole naše polnilo razporedili. Pazite, da ne šivate preveč ob robu, kajti lahko se vam zgodi, če šivate filc oziroma polst, da se vam prične trgati. Zdaj pa še zaključimo, malo slaloma, levo, desno. In odrežemo. Naš polžek že dobiva obliko in čudovito stoji. Tudi hišico šivam z enakimi šivi, kot sem vam jih pokazala prej. Sedaj bo pa treba to hiško namestiti na polžkov hrbet. To lahko naredimo tako, da si pomagamo z bucikami. Si hiško pritrdimo. In potem enostavno se šijemo. Pazimo, da se ne zbodemo. Tako. Pritrdila pa bom sedaj le s takšnim šivom. Bucika ni več potrebna na tej strani.
drugo stran. Takole. Še zatrdimo. In odrežemo. Tako, naš polžek je sešit. Seveda ga še sedaj malo namestimo, tako da bo ostal. To pa je odvisno od razporeditve valnice znotraj. Tako. Kar si še želim je, da naredim še tipalke in morda ga bom okrasila, kajti to je pravljični polžek. Tako.